Ja, jaz sem bila stara 5 let, ko sem se odločila, da bo čelo moj inštrument in je tako tudi ostalo. To je bil debi z orkestrom Slovenske filharmonije in igrala sem koncert Edvarda Elgarja za violončelo in orkester. In v bistvu je bila to nagrada za prvo nagrado na državnem tekmovanju Temsig. Ja, moj dedi je bil v bistvu tisti moj vzornik, ki me je malo popeljal v ta svet. In ne da bi to jaz smatrala kot neko delo. Meni je bilo v bistvu zelo fino, jaz sem se s tem malo igrala in pravzaprav, ko sem se jaz vpisala v glasbeno šolo, sem veliko tega, kar danes imenujemo teorija, solfeggio in podobno, že vedela, brez da bi se zavedala, da to sploh vem. Festival Cello Fest je nastal v želji in v ideji povezovanja violončelistov. V osnovi predvsem slovenskih, se je pa to absolutno razširilo na mednarodni nivo. Točno tisto, kar se zgodi pred, med in po koncertu. To spoznavanje soljudi, druženje z drugimi, izmenjavanje izkušenj, to je tisto, kar je mogoče meni osebno najbolj dragoceno. Ja, ne vem. V bistvu upam, da sem zahtevna pedagoginja, ker se mi zdi, da če nekdo ne postavi meje, je pač ne preskočiš, a ne. Tako da mislim, da je moja naloga ravno postavljanje teh mej, ki morajo biti točno tam, kjer jih še lahko preskočijo, hkrati pa so izziv za to, da lahko grejo naprej. Tako da mislim, da je to v bistvu moje delo, ja, tako da če sem zahtevna, je to dobro. Violončelo v bistvu velja za inštrument, ki bi naj bil najbolj podoben človeškemu glasu. Po sami barvi, po spektru, po tem, kako visoko ali pa nizko lahko igra. Če se navežem na to, je recimo cello ansambel najbolj podoben moškemu pevskemu zboru. Ja, zagotovo sta Luka in Stjepan, se pravi to cello, naredila en del revolucije na tem področju, da je postal violončelo vedno bolj priljubljen. Ampak tudi brez tega se mi zdi, da je čisto zaradi barve in zaradi frekvence in tega vedno bolj priljubljen inštrument. Jaz sem se jih udeleževala in se jih udeležujem tudi z mojimi dijaki. Mislim, da so v bistvu pomembna, ampak da je zelo pomembno, da se jih pravilno dozira. Se pravi, da jih ni preveč in da niso postavljena na piedestal v smislu ekstremne pomembnosti, da morajo biti vsi kandidati, ki se udeležujejo tekmovanj, zelo dobro pripravljeni in to ne samo v igranju inštrumenta, ampak tudi psihološko dobro pripravljeni. Se pravi, pripravljeni, da se lahko tekmovanje razvije v vse smeri. V pozitivno in v negativno in da poznajo posledice in da se znajo soočiti s posledicami, ne glede na to, kakšne so. In se mi zdi, da je to naloga pedagoga, da jih popelje skozi to, kaj početi potem po tekmovanju. Zelo pomembno je, da imam eno dobro tehtnico pri vsem skupaj. Se pravi, Cello Fest v bistvu poteka na vsaki 2 leti. Tako da takrat je pač malo več fokusa na to. Kar se tiče pa igranja in pedagoškega dela, se mi pa zdi zelo pomembno, da imajo dijaki redne ure in da so redno in kontinuirano izvajanje te ure. Se pravi, da me res vidijo in da sem stalno prisotna. Hkrati pa vem tudi,
da je pomembno, da sem jaz v dobrem stanju in spočita, ko z njimi delam. Skratka, če imam jaz neki koncert in sem naslednji dan utrujena, se mi zdi, da ja, lahko tam sedim. Ampak bistveno bolj pomembna se mi v tem stilu zdi kvaliteta kot kvantiteta in moram jaz biti v dobrem stanju, da lahko z njimi delam. Saj spočita in navdahnjena in tako naprej. In v luči tega je tudi, se mi zdi, da je pomembno to, da sem jaz, da vir tudi njihovega navdiha, kar pomeni, da moram najti ta navdih in ta navdih dobiš pa na odru, ne, s kolegi, s katerimi igraš, z lepimi tvornami, z lepimi cikli. Usklajevanje vseh obveznosti, ki pa niso nujno direktno povezane z umetnostjo in z glasbo. To je zelo dobro vprašanje. Mogoče to, da ne rabi biti vse vedno perfektno. In to mislim predvsem na šolo. Mislim, da res ni potrebno, da imam vse pet. Povsod v življenju. Diva!